Ja, to je rojstni dan. In na rojstni dnevno običajno pogledamo malo nazaj, pogledamo malo naprej. Si seveda čestitamo, da smo prišli, do kamor smo prišli, nagradimo tiste, ki so se posebej izkazali. Ja, in se tudi vprašamo, kje so ovire, kaj smo se naučili, kam naprej, kup vprašanj. Malo pa tudi praznujemo. Zelo odvisno od tega, kako se bomo znali odločiti. Torej, prav vidim pred očmi črno in svetlo varianto. Črna bi bila recimo taka, da pač vztrajamo v neki inerciji, se ne vprašamo, kaj se da izboljšati, ne iščemo inovacij v svojem razvoju. Gledamo zgolj na to, da nam je udobno, da imamo zagotovljene plače in tako dalje. Torej, tu vidim slabo varianto razvoja in si bom seveda prizadeval kot rektor za tisto svetlejšo, kjer bomo pravzaprav prebudili vse svoje potenciale. Sej, nekateri jih že udejanjajo, ampak tista celota, tista, bi rekel, večina pa ne. In res začeti te ideje prelivati v življenje, tako v svoje bližnje okolje, širše okolje, globalno okolje, pa seveda tudi na svoje študente, kjer bi pravzaprav veljalo nekako bolje povezati izobraževanje in raziskovanje, kajti izobraževanje naj bo raziskovanje in raziskovanje tudi izobraževanje. Mislim, da je to bistvo univerze, ta preplet teh procesov. Želel bi si, da bi te vzvode razvoja, ki smo jih že nastavili preteklo leto, nekako uspeli tudi formalizirati, kakšen se je posrečil, kakšen tudi ne. Včeraj smo že imeli en tak ponesrečen poskus meril za vrednotenje dela. Seveda bomo poskušali ustvariti naprej. Ampak dejstvo je, da vsi ti vzvodi grejo v smer res prebujanja teh potencialov in postati to, kar smo si zapisali v viziji, globalno prepoznaven inovacijski ekosistem, kjer bodo vsi zaposleni in študenti z radostjo delovali.